Pozdravljeni. Malo kdo se je spomnil, da je pred nekaj dnevi minila tretja obletnica smrti Sergeja Marchionna. Glejmo si skupaj, kako se je spremenila Formula 1 in kaj je ostalo od tiste vizije, ki jo je gojil Sergio Marchionna. Dvajsetega julija leta 2018 nas je zapustil Sergio Marchionne. Mnogi izmed nas sploh nismo vedeli, kako hudo bolan je bil. In novica o njegovi smrti nas je vseh pretresla. Čeprav moram priznati, da sem bil do Sergia Marchionna kritičen za časa, ko je bil živ in to mojo kritičnost nisem spremenil po njegovi smrti. Priznal sem mu vse, kar se mu je lahko priznalo v dobrem in v slabem. Skuderija Ferrari po njegovi smrti se je drastično spremenila. Čel je Arrivabene, Vettel, Raikkonen. Konec je bilo tiste filozofije, da bodo vzgajali vse kadre interno in kljub temu, da niso dosegli začrtanih rezultatov za časa življenja Sergeja, torej naslovu svetovnega prvaka, so bili rezultati po njegovi smrti bistveno, bistveno slabši. Mnogokrat sem dejal, da po mojem osebnem mnenju Sergio Marchionne je imel vizijo o Formuli 1, a ni imel pravega občutka. Namreč, na ta šport je gledal kot navdušenec in ne kot nekdo, ki odloča, ki je v tistem svetu, ki ima možnost vpliva. Znana je njegova izjava, da po njegovem mnenju takrat Formula 1 prihodnosti bi bila lahko začrtana z samo nekaj osnovnimi omejitvami, naprimer kubaturo motorja oziroma pogonskega sklopa, kjer ne bi bilo važno, kakšne arhitekture bi le ta bil. V8, V10, V12, linijski štiricilindrec, kar hoče nekdo narediti. In pri šasiji bi bila na primer določena širina, višina, dolžina in to bi bilo to. Seveda, izjemno enostavno razmišljanje strani nekoga, ki je bil direktno vpleten v potek Formule 1. In videli smo, kako njegove ideje ena za drugo so izginile. Zadnja je vezana na Alfa Romeo Racing. Mnogi so dejali, kako je mislil Marchionne kupiti Sauber in napraviti pravo ekipo Alfa Romeo Racing. In trajalo je kar nekaj sezon, da so v večini primerov navdušenci spoznali, da gre samo za pokroviteljstvo. In sedaj se je to pokroviteljstvo še malček zmanjšalo. Če so imeli pri Ferrari Driver Academy do konca te sezone še možnost odločiti, kdo bo sedel na enem sedežu v ekipi, od sezone 2022 bodo imeli pri Sauberju prosta oba sedeža in bodo posedili tam, kogarkoli bodo hoteli oni in ne Ferrari. Mnogokrat sem dejal, da je Sergio Marchionne zrešil. Zakaj ni poimenoval pogonskega sklopa Alfa Romeo? S tem bi naredil bistveno boljši korak v tisto smer, ki si jo je sam želel. A verjetno moj pogled je bil zamegljen. Zamegljen zaradi tega, ker nisem imel dostopa do vseh informacij. In ja, da ne bomo pozabili, Sergio Marchionne je bil avtor tiste domislice, da je štiriperesna deteljica bila nalepljena na boku Ferrarija, nekaj, kar po mojem osebnem mnenju ne gre skupaj. Formula 1 se dviga iz krize in eden izmed glavnih avtorjev tega dviga je tudi Stefano Domenicali. In sam osebno dvomim, da bi se Sergio Marchionne strinjal z imenovanjem Domenicalija na mesto glavnega odgovornega v Formuli 1. Kajti eno izmed prvih dejanj,
ko je prišel Sergio Marchione v Ferrari, je bilo prav to, da je odpustil Domenicalija. Sergio Marchione je bil za čas svojega življenja in vodilne vloge tako v Fiatu kot pri Ferrariju ena izmed poglavitnih figur, ki je zgrešila. Namreč slaba forma Ferrarija danes je po mojem osebnem mnenju posledica njegove odločitve iz sezone 2017, ko so bili pri Ferrariju presneto konkurenčni, ampak počasni v Monzi. In takrat se dobro spomnim njegovega sivega in mrkega obraza, kako je gledal SF70H, ki je bil počasen na izjemno hitri progi v Monzi. V naslednji sezoni se je vse spremenilo, a rezultati, ko so spremenili koncept, so šli iz sezone v sezono samo navzdol. Gre za moje osebno mnenje in moje videnje problema. Mogoče se motim, a glavno je nekaj drugega. Sergio Marchione je bil pomemben, kot sem že povedal, a od njegovih idej danes ni ostalo pravzaprav nič. Malo kdo se je spomnil tretje obletnice njegove smrti in to nam pove, kako so vsi praktično malo da ne veseli, so ga pozabili. In to za svet, kot je Formula 1, konec koncev ni dobro. Bolje je, da se Sergio odkrito kritizira, ampak da se ga spomni, kot da se ga po drugi strani smatra za nepomembnega in nespomina vrednega. Jaz sem se ga spomnil, čeprav z nekaj dnevno zamudo, in upam, da po ogledu tega prispevka ste se ga spomnili tudi vi. Marsikdo izmed vas verjetno ne deli mojega pogleda nanj in prav je tako. Kolikor imate drugačno mnenje, ali se spomnite kakšne zgodbe, kjer je nastopal Sergio v glavni vlogi, jo seveda lahko delite v pripombah, kjer bomo še marsikatero rekli o tem rahlo kontroverznem, izjemno robatem in samovšečnem velikanu Formule 1, ki je pustil svojo sled. In zaradi tega je prav, da ga ne pozabimo. Hvala za vašo pozornost ter nasvidenje.